Današnji prispevek o kulturi so pripravili v knjižnici Mirana Jarca Novo mesto. Roman Ljubezen v času kolere je brezčasna ljubezenska zgodba kolumbijskega pisatelja in nobelovca Gabriela Garcia Marqueza. Avtor je svoj roman označil kot pripoved o moškem in ženski, ki se neizmerno ljubita, a se pri 20-ih še ne moreta poročiti, ker sta premlada, pa tudi pri 80-ih ne, ker sta prestara. Florentino Ariza, telegrafist, se zaljubi v lepo, mlado Fermino in ji prične pošiljati strastna ljubezenska pisma. Fermina mu odpisuje z isto vnemo in že se dogovarjata za skupno življenje. Ko za zaroko izve njen oče, jo le ta kazensko pošlje daleč stran. Ko se Fermina po letih izgnanstva vrne, se raje omoži z uglednim zdravnikom. Rodi mu dva otroka in je spoštovana zdravnikova žena. Florentino pa ima v tem času veliko strastnih ljubic, a njegovo srce ostaja pri Fermini. Vse, kar stori, pa dela z upanjem, da bosta nekoč skupaj. Ko Fermina postane vdova in po dolgih letih Florentinovega čakanja, se zopet zbližata. Dogovorita se za križarjenje z ladjo oziroma s parnikom nova zvestoba ravno v času, ko se po kopnem širi kolera. Ko jo je Florentino Ariza prvikrat videl, je njegova mati to odkrila, še preden je povedal, ker je izgubil tek in dar govora in se je cele noči budno premetaval po postelji. Ko pa je začel pričakovati odgovor na pismo, se je njegova tesnoba še povečala s driskami in zelenimi izbljuki, izgubil je občutek za orientacijo in padal v nenadno omedlevice, tako da je mater obšla groza, ker njegovo stanje ni spominjalo na ljubezenske muke, ampak na uničujoče znake kolere. Njegovega botra, starega homeopata, ki je bil tranzitim zaupnik še iz časov njene skrivne ljubezni, je tudi vznemirilo stanje bolnika, njegov neslišni puls, sunkovito dihanje in bledikasti znoj umirajočih. A pregled mu je odkril, da nima ne vročine, ne bolečin in da je edina oprejemljiva stvar, ki jo čuti, neustavljiva želja po smrti. Po zvitem spraševanju mladeniča njegove matere je znova ugotovil, da so simptomi ljubezni enaki simptomom kolere. Predpisal mu je lipov čaj za pomirjanje in predlagal spremembo okolja, da bi v njem našel uteho. Vendar si je Florentino Ariza želel ravno nasprotno – uživati v svojem učeništvu. Roman Ljubezen v času kolere je roman o ljubezni za vse čase, celo za čas kužne bolezni. V središču romana je namreč ljubezen in ne bolezen. Ko je po 53 letih, 11 mesecih in 7 dneh končno napočil čas, da se je ljubezen moškega, ki je postal starec, uresničila, ljubezen ni prišla sama, temveč skupaj s kolero. In kaj je lahko še slabše? To, da ljubezen sploh ne bi prišla.